Melanzanati ali ne melanzanati? To je sedaj vprašanje. Ker menim, da melanzano marsikdo pokrivam ne mara, bo tale video posvečen njim. In kaj vse lahko iz njih pripravimo? Danes vam bom pokazala 3 jedi. Marsikdo ne ve, da lahko melanzane spečemo kar cele v pečici ali pa v žerjavici. Najprej jih prešpikamo, nato pa spečemo na visoki temperaturi, dokler niso mehki. Poglejte tole sredico, kako je fina. Sredica je mehka in kremasta. Mjam, dodamo je lahko limonin sok, olivno olje, star česen in če želimo še tahini, sezamovo pasto. Snemalec mi je rekel, da mora biti Patrick v kadru. Torej, tale namaz, baba ganoush ali mutabal, serviramo s kruhom in je res odličen za kakšno prilogo. Naslednji način priprave melanzanov je odličen za razne omake in karije. Melanzane narežemo na palčke. Nujno jih nasolimo. Po 20 minutah dobro iztisnemo odvečno vodo iz jajčeca. Popražimo čebulo in česen, ter na to še jajčece. Kuhamo, da se razpustijo. Dodamo še paradižnikovo omako in začimbe, še malo pokuhamo. Na koncu dodamo še testenine, vse skupaj zmešamo in postrežemo z olivnim oljem in rikoto. Verjamem, da se ti že zdaj cedijo sline, ampak jaz bi vam rada pokazala še tretji način, kako fino pripraviti melanzane. Melanzane na žaru nikakor ne vržemo direktno v olje, ker bodo vse olje vpili in bodo čisto mastni. Tako da jih prej nasolimo in pustimo okoli 20 minut, jih obrišemo, odcedimo, nato pa popečemo na malo olja. Po pečenju lahko dodamo še česen in nariban sir. To je res odličen dodatek za piknik. Ej, stari, kaj imaš kot klobuk? Ja, vem. Ej, sprašoval sem se danes. A se nam reče melanzani ali malanzani? Ne vem. Meni je Jože ime. Evo, pa smo prišli do konca tega videa. Zanima me, če imate vi mogoče kakšen trik, kako najboljš pripraviti melanzane. Kar napište spodaj v komentar. Čau in se vidimo v naslednji oddaji Domačno s Klaro.